številka ena, spremljamo tekmo za uvrstitev 9. do 12. mesta med nogometnim klubom Bravo in nogometnim klubom Maribor. Na igrišču številka 2, prav tako 9. do 12. mesta med domačimi Radomljani in nogometnim klubom Maribor Bravo. Na igrišču številka 3 pa se v tekmi od 30. do 16. mesta vodijo nogometna šola Mura in Šenčur. Medtem je že prišlo do spremembe izida na igrišču številka 1. Nogometni klub Bravo je proti Mariboru povedel z 1:0. Para manejar el tiempo.
Imamo že, medtem ko spremljamo trenutna srečanja, ki so se začela 17 in 13 minut na igrišču številka 1, Bravo Maribor, na igrišču številka 2, Radomlje Maribor Tabor, ter na igrišču številka 3, Mura in Šenčur, pa naprošamo, da se pripravijo za nadaljevanje že naslednje ekipe. Na igrišču številka 1 bomo spremljali tekmo za uvrstitev od 5. do 8. mesta med Brinjem iz Grosuplja in Krko in Šentjerneja. Polfinali pa na igriščih številka 2 in 3. Na igrišču številka 2 polfinale med nogometnim klubom Domžale in nogometnim društvom Ilirija. Ter drugo polfinale na igrišču številka 3 med FC Tatra in nogometni klub Šampion iz Celja. Yeah.
Nekaj minut do konca trenutnih srečanj. Na igrišču številka ena še vedno spremljamo srečanje med nogometnim klubom Maribor in Bravom. Na igrišču številka dve Radomlje in Maribor Tabor ter na igrišču številka tri med Muro in Šenčurjem. Prosimo pa že naslednje ekipe, da se pripravljajo na nadaljevanje. Na igrišču številka ena bomo spremljali tekme za uvrstitev od 5. do 8. mesta med drugim iz Grosuplega in Krko in Šenčurja. Na igrišču številka 2 in 3 pa po finali. Na igrišču številka 2 med nogometnim klubom Domžale in Ilirijo ter na igrišču številka 3 med Tatranom in Šampionom. Čega te lahko, kar klavo te daj? Dajte okrog igrišča. Okrog igrišča. Elin! Škrica dobro. Ne, zdaj pa boš se vidjeti. Pa zakaj si prišel gor? Kaj pa je Gor, Marko. Marko je tem salej. Lep, Marko, lep, lep. Vidim se da. Lega, lega, tega je loško. Končano je srečanje na igrišču številka 1 in 2, čakamo pa še na zaključek na igrišču številka 3. Ne, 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 ne,